Virus v šmarskem domu upokojencev se širi hitreje, kot so pričakovali. Danes okuženih že 32 stanovalcev. Zimska služba se je zaradi zadnjih padavin morala reaktivirati. Življenje v občini Dobrna je v teh dneh pusto. Celjsko območno združenje Rdečega križa išče prostovoljce. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. V splošni bolnišnici Celje imajo trenutno 9 hospitaliziranih pacijentov, pri katerih je potrjena okužba z novim koronavirusom. Eden izmed njih je na respiratorju v intenzivni enoti. 7 od 9 pacijentov je v celjsko bolnišnico prišlo iz doma upokojencev Šmarje, kjer je število okuženih stanovalcev danes naraslo že na 32. Okuženih je tudi 6 zaposlenih. Pri nas situacija iz dneva v dan, bom rekla, težja. V bistvu trenutno imamo potrjenih 32 okuženih stanovalcev in pa 6 zaposlenih. Za včerajšnjim dnem so bili v bolnišnico Celje prepeljani 3 stanovalci in danes je bila ocena zdravnice, da so bolnišničnega zdravljenja potrebni še 4, tako da bodo tudi ti premeščeni tekom dneva v bolnišnico. Pri večini stanovalcev v tem trenutku, tudi pri zaposlenih, ki so v domačem okolju, bolezen poteka blago, brez nekih večjih izraženih, bom rekla, znakov okužbe. Vendar pa govorimo o populaciji, ki je izredno, bom rekla, imunsko oslabljena, ki ima pridružena druga kronična obolenja in tukaj se lahko situacija iz ure v uro spremeni, tako da res težko napovemo sam potek bolezni v tem trenutku. Virus se v šmarskem domu širi hitreje, kot so pričakovali, čeprav izvajajo vse ukrepe, ki jih imajo na razpolago. Težko je zdaj oceniti, jaz sama nisem strokovnjak, bo potrebno vprašati res tiste strokovnjake, ki ta COVID-19 že malo bolje poznajo, čeprav mislim, da smo vsi skupaj tukaj pred enim zelo velikim izzivom, ravno zaradi tega, ker se srečujemo z neko neznano situacijo. Dejstvo je, da v bistvu smo mi vse možne ukrepe, bom rekla, v največji meri upoštevali in tudi vsem ukrepom sledili, tudi število vse stanovalce, bodi se z okužbo, bodi se z sumom, tako izolirali. Dejstvo je tudi, da se zdaj ugotavlja, glede na to, da smo popolnoma zaščiteni že več kot en teden, da so stanovalci izolirani, bom rekla, tudi v svojih sobah, da ne zapuščajo sob. Da smo naredili res številne ukrepe, pa kljub temu še to število narašča, jaz težko tudi ocenjujem, lahko da je potekala zdaj inkubacijska doba in šele zdaj se pojavljajo okužbe, ki so se mogoče zgodile že pred časom. Ne vem, tega zdaj v tem trenutku nihče ne more trditi, nihče ne more zagotoviti, tako da sami menimo, da to, kar je stroka prvotno nekje opozarjala, da je to najvažnejše, kar je, da je to higiena kašlja, higiena rok, da to ne bo dovolj in da tukaj moramo biti res pozorni na vse možne kontakte in na vse možne prenose, tako da je v bistvu, mislim, da zaradi tega tudi obvladljivost tega virusa izredno težka, še posebej v tako velikih ustanovah, kot je naša, na tako skoncentriranem, bom rekla, področju skrbeti za 197 oseb ni lahka naloga in organizirati vse procese v hiši, da bo za stanovalce resnično dobro poskrbljeno, za kar se trudimo v največji možni meri, je potem tukaj res organizacijsko izjemen zalogaj. V vodstvu doma so razmišljali tudi o možnosti, da bi zdrave stanovalce prestavili na drugo lokacijo. Razmišljalo se je tudi o tem, vendar po včerajšnjem sestanku, ki smo ga imeli skupaj z občino, skupaj s koordinatorico, skupaj z predstavnico Ministrstva za zdravje, se za to idejo nismo mogli, bom rekla, sprijazniti. Mi ne govorimo tukaj o pokretnih stanovalcih, tukaj govorimo o vseh ostalih, bom rekla, 130,
170 praktično tistih, ki še niso okuženi oziroma ne kažejo še znakov okužbe, in premešati to vrstno število ljudi na neko drugo lokacijo, se meni osebno zdi misija nemogoče, s tem, da se nam lahko zgodi, da so v inkubacijski dobi, da so že mogoče okuženi, pa ne kažejo znakov okužbe in bi lahko s tem povzročili še večjo škodo, bi lahko dobili s tem tudi mogoče še celo dva žarišča, kar bi pa bilo izjemno nevarno še potem za širjenje obolenja še širše. Zaposlenim v domu upokojencev Šmarje pri Jelšah so v kritičnem obdobju na pomoč priskočili delavci iz številnih zdravstvenih ustanov iz cele regije. Tukaj se moram zahvaliti najprej. Prva, ki nam je skočila v pomoč, je bila tukaj splošna bolnišnica Celje z gospodom Vinišarjem na čelo in z glavno sestro Darjo Plank. Mi smo že v soboto dobili njihovo pomoč tako na področju zdravstvene nege, kot tudi poslali so nam specialista infektologa. Tudi zdaj so prihajali 3 dni v našo hišo, zdaj so sami obremenjeni z svojimi, bom rekla, načrti za obvladovanje tovrstne situacije. Tako da danes so se nam pridružili kolegi iz zdravstvenega doma Šmarje pri Jelšah, iz zdravstvenega doma Laško in pa skupaj z kolegi iz Medical centra Rogaška Slatina, skupaj vseh je 8, nam pomagajo, da je res ta kakovost nege na najvišji možni meri in da je za stanovalce res najboljše poskrbljeno. Tudi sicer so se javili drugi zavodi, vendar da obvladujemo situacijo, smo tukaj tudi zelo previdni. Določen obseg ljudi lahko ti pripelješ v hišo nenadoma, na hitro, vendar ti ljudje niso samostojni pri svojem delu, rabijo en določen uvod, rabijo nekoga, ki jih spremlja. Mislim, da si vsak lahko predstavlja, kako je, ko te pošljajo nekam, kjer še mogoče nikoli nisi delal. V domu imajo zaenkrat še dovolj zaščitne opreme, ki pa bo v nekaj naslednjih dneh pošla. Tukaj imamo, bom rekla, v tem trenutku, v našem domu, ker smo bili ena taka zelo pereča situacija, so nam v soboto in potem tudi še čez teden pripeljali nekaj zalog, tako da v tem trenutku imamo zaščitno opremo. Imamo je pa samo še za nekaj dni, tako da v relativno kratkem času pričakujemo novo pošiljko zalog in upam, da jo uspemo tudi dobiti, kajti skrb največja je prisotna in s tem se soočajo tudi vsi drugi zavodi v slovenskem prostoru, da dejansko te zaščitne opreme na razpolago v Sloveniji ni dovolj. Največje nakupovalno središče v regiji, City Center Celje, je varovancem iz doma upokojencev Šmarje pri Jelšah poslalo vitaminski paket. V njem je bilo 100 kg svežih pomaranč, 20 kg limon in 50 litrov naravnega soka. V vodstvu City Centra Celje so vsem starostnikom Šmarskega doma, ki se v teh dneh borijo s koronavirusom, zaželeli vse dobro. Jeseni so varovanke omenjenega doma pletle šale za City Centrov dobrodelni projekt, zato so v teh težkih razmerah v celjskem trgovskem centru želeli pokazati, da mislijo na nje. Na včerajšnji materinski dan so se v City Centru Celje spomnili tudi vseh prodajalk, ki v teh dneh zavzeto delajo v prodajalnah živili. V znak zahvale so jim podarili cvetje. V podjetju Vod Celje v času zimske sezone skrbijo za približno 1000 kilometrov državnih in prav toliko občinskih cest v Savinjski regiji in delu Koroške. Zimsko službo so razpustili 10. marca, vendar so jo morali v začetku tedna zaradi zadnjih snežnih padavin spet aktivirati. V podjetju Vod v času zimske sezone skrbijo za približno 1000 kilometrov državnih in prav toliko občinskih cest v Savinjski regiji in delu Koroške. Zimsko službo so sicer razpustili 10. marca, vendar so jo morali v začetku tega tedna zaradi zadnjih snežnih padavin ponovno aktivirati. Pričelo se je s torkom 24.3., tako da mi smo kot koncesionarji rednega vzdrževanja na državnih cestih in na določenih občinskih cestah pač postavili nazaj dežurno službo, in sicer za zimske razmere. K temu smo tudi se prilagodili v pripravljenost z vozili, avtomatskimi posipalci, plugi in ostalo mehanizacijo potrebno za izvajanje zimske službe. Kot sem že omenil, v torek zjutraj se vse skupaj začelo, najprej na vzhodu, na delu Kozjanskega,
na kar je sledilo včerajšnji dan, 25.3., ki so se pač dogajale akcije v jutranjem času in večernem, ponekod v višjih predeljih pa tudi čez dan. Danes zjutraj, no, pa tudi smo bili deležni še ene akcije, tako da nekako zaključujemo, da smo naredili v poprečju 4 akcije v teh 3 dneh za potrebe zimske službe. Največ padavin, tudi do 25 cm, so bili v teh dneh deležni na Rogli in Planini pri Sevnici. Padavin je bilo različno, tako v višjih predeljih, bolj kot ne v vzhodnem delu Savinjske regije, nekaj tudi na Pohorju in v zgornji Savinjski. V višjih predeljih je zapadlo od 20 do 25 cm snega, če omenim Rogla, Pavličevo sedlo, Planina pri Sevnici, drugod Črnivec, Sleme in Graška gora, cirka od 10 do 15, v nižinah, no pa ni omembe, bi rekel, vredno, moje ocenujemo tam od nič pa do 3 cm, 4, kako pač kje. Dogajale so se tudi zameti in sicer glede na veter, ki je bil prisoten in so še tudi v teku, tako da tudi s tem smo nekako se spoprijeli in tudi uspešno odpravljali. Tako da nekih posebnih zastojev ne beležimo, da bi bilo oziroma prometnih nesreč, tako da smo lahko krno zadovoljni. V prihodnjih dneh vremenoslovci napovedujejo višje temperature. Bodo pa v zimski službi ostali v pripravljenosti, če bi prišlo do ponovnega padca temperatur in posledično snežnih padavin. Glede na vremensko napoved v prihodnje, no, naj bi se pa zadeve umirile, postalo naj bi tudi topleje, tako da predvidevamo, da zjutrišnjim dnem nastopi pač drugačne preko stanje, tako da mi bomo sicer, bi rekel, glede na potrebe še v pripravnosti, sicer gre za kakšne jutranje preglede, koj je bila napoved pač pod nič stopinj Celzija. Drugače pa tako kot sedaj, ne, saj mi smo zaključili zimsko službo že 10. marca, ne, smo se pač nekako mogli v ponedeljek pač spraviti v formacijo zimske službe, tako, če bo treba, bomo tudi v aprilu, ne, vemo, da tudi april je tak mesec, da še lahko zapade sneg. Je pa res, da ne nekaj dolgotrajnega značaja. Sicer pa je bila letošnja zima najmilejša v zadnjem desetletju. Glede, neke analize so se pač že začele pripravljati. Je res, da ta zima, ne, je bila, koliko jaz pomnim, med, bi rekel, v 10 letih, če vzamem obdobje, ne, bi rekel, najmilejša oziroma ocenjujem to glede na porabo posipnih materialov, ki smo jih porabili v letošnji zimi, pa tudi glede, no, veliko akcij, ne. Tako da je za upravljavca cest zadeva bila ugodna, no, za nas izvajalce kot koncesionarje toliko manj. Med 8 občinami Savinjske statistične regije, v katerih so doslej evidentirali enega okuženega s koronavirusom, je tudi občina Dobrna. Po besedah župana Martina Brecla je trenutno stanje v občini mirno, v občinskem vodstvu pa so skupaj z ustreznimi inštitucijami pripravljeni na morebitno poslabšanje razmer. Življenje v občini je tak bolj pusto oziroma zelo pusto na prvi pogled, pa tudi sicer zgleda, da so ljudje dokaj resno sprejeli vsa ta obvestila in vse te informacije. V tem smislu, da si lahko predvsem sami pomagajo oziroma pomagamo. V občini smo, kot v vseh slovenskih občinah, organizirali se preko štaba civilne zaščite, organizirani dnevno se sestajamo, večinoma po elektronskih medijih, tudi sicer, če je potrebno. Imamo nekaj prostovoljcev za varovanje otrok, pa za varstvo starejših, približno vsakih menda 6. Opreme zaščitne še nismo uspeli dobiti tisto, kar smo lahko sami nabavili. Smo, sicer pa ni nekaj pretresov za enkrat še in naj tako tudi ostane. Na Dobrni so že v začetku meseca aktivirali štab civilne zaščite, ki je pripravljen tudi na morebitno poslabšanje razmer. V Dobrni je v skladu z načrtom zaščite in reševanja ob nesrečah, kakršno je zdaj,
opredeljeno, da se aktivira štab civilne zaščite, to je 5 ljudi, seveda z podporo, občinsko podporo, ki služi za to, da vse poteka normalno. Potem pa imamo zraven še tudi Karitas in pa Rdeč križ, ki sta prav tako aktivirana. Seveda vseh nimamo sedaj tukaj na mesto, kjer trenutno za to ni potrebe. Imamo pa ustanovljen krizni štab, to je župan, pa poveljnik civilne zaščite in pa še občinska uprava, kateri dnevno potem rešujemo tekoče probleme. V primeru večjega števila okuženih imamo tudi načrt, ki ga bi pa potem izpeljali, če bi bilo to potrebno, ampak jaz upam, da do tega ne bo prišlo. V okviru štaba civilne zaščite imamo na občini tudi skozi to strokovno podporo štabu, ki so zaposleni na občini. Ena sodelavka je skozi dežurna, aktivna in sprejema vse informacije in po elektronskih medijih vse nas ostale v štabu obvešča. Veseli smo, da trenutno še ni nekih klicev v zvezi z pomočjo, oziroma po potrebi po pomoči, je pa res, da na terenu delujejo Karitas pa Rdeč križ, tisto, kar je prej bilo, sedaj tudi teče tiste pomoči. V dosedanjem obdobju krize so se občani in občanke Dobrne le v posamičnih primerih obrnili na štab civilne zaščite. Večjih težav med njimi tako zaenkrat ni zaznati. V tem trenutku so stvari pod kontrolo. Jaz bi samo prosil ljudi in apeliral na njih, da se držijo vseh teh navodil, ki jih daje vlada in pa vsi ti organi, štab civilne zaščite Republike Slovenije in regijski štab civilne, preko katerega vse skupaj koordiniramo, da ostanejo mirni, da se držijo teh pravil, da se ne družimo zaenkrat, ker za to bo še čas. Dobrna je sicer znana po zdraviliškem turizmu, a tamkajšnje terme v teh dneh z izjemo nekaj stanovalcev na bolnišničnem oddelku samevajo. Terme so kot vsi hoteli v Sloveniji tudi zaprle svoja vrata za turiste, ki sicer tudi ni. Je pa imajo v, mislim, da nekaj čez 20 ljudi iz tiste, ki jih bolnici ne morejo imeti, tako da je bolnica razbremenjena v skrbi. Tukaj je tudi infektolog, ki v bistvu bo nekako v pomoč, če bomo potrebovali. V zvezi z nastanitvami za potrebe tega pa nekako nismo še razmišljali, glede na to, da je so terme čisto v zasebni lasti, kolikor pa bi verjetno prišlo do neke resne krize, pa bi tudi v tej smeri, verjamem, bilo možno narediti kak korak. V celjski območni organizaciji Rdečega križa v teh dneh aktivno pomagajo občinskemu štabu civilne zaščite zlasti pri oskrbi posameznikov, ki sami ne morejo od doma po najnujnejših opravkih. Sicer je njihovo delo v teh dneh nekoliko okrnjeno in omejeno le na najnujnejše zadeve. Tako kot Karitas, pa tudi Rdeči križ vabi v svoje vrste zdrave mlade prostovoljce, ki želijo pomagati tistim, ki pomoč najbolj potrebujejo. Iskanja prostovoljcev so se pri celjski izpostavi Rdečega križa lotili skupaj s celjskim mladinskim centrom. Glede prostovoljstva smo že mi, bi rekel, v sodelovanju z mladinskim centrom Celje vzpostavili dober sistem. Vzpostavili smo tudi sistem preko spletne strani, to je Rdeči križ Celje. Gre uporabniki, se pravi prostovoljci, ki bi se želeli prijaviti pri nas pod zavihek informacije COVID-19. Pod ta zavihek dobijo tudi prijavnico, to je obrazec za prijavo prostovoljstva, v katero se tudi upiše in se pošle. Bazo podatkov dobi mladinski center in jo potem vsakodnevno nam tudi ažurira. Kot pravijo, v mladinskem centru so doslej prejeli že veliko prijav, a ne dovolj. Potrebe so namreč v teh dneh precejšnje. Trenutno imamo prostovoljce v sodelovanju z bolnico, splošno bolnico Celje, se pravi v sprejemu, imamo zelo trenutno dve osebi,
ki se tudi menjujejo, in potem imamo na terenu tudi osebe, ki grejo do naših teh uporabnikov. Predvsem je zdaj vloga prostovoljcev, je ta pomoč na domu trenutno, ampak če bi slučajno se zgodilo, da bi se povečalo število obolelih ali tudi bolnikov v karanteni, bi dejansko potrebovali dodatne resurse, se pravi, ne samo tudi prostovoljce, ampak tudi strokovno osebje, da nam bi podali nadaljne informacije, kako postopati predvsem za varen pristop do teh naših uporabnikov, da ne bi prihajalo do prenosa okužbe. Iščejo predvsem mlade, zdrave in polnoletne osebe, ki si želijo pomagati tistim, ki pomoč najbolj potrebujejo. Delo se večinoma izvaja lokalno, v kraju, odkoder prostovoljec prihaja. Z vsakim prostovoljcem, ki pride na novo, se v glavnem določeni protokoli tudi izpeljejo, mu podajo določene navodila in zaščitna sredstva, ki gre potem tudi na teren. V prvi vrsti želimo, da naši prostovoljci pridejo zdravi in tudi gredo zdravi. To je v prvi vrsti. In tudi, ko pride od uporabnikov, da ne prije do kakršnekoli prenosov. Vsak od prostovoljcev dobi navodila za pomoč na domu, tudi kako se opremi, kako se zaščiti, tako da je to tudi osveščen, da ne pride do kakršnekoli prenosov. Prav s tem namenom pa opozarjajo tudi uporabnike takšne pomoči. Bi apeliral predvsem na uporabnike te pomoči, da prostovoljce vse ne vabijo v svoje domove, se pravi, ne prihajajo v tisto bližino, ki je priporočena strani Nacionalnega inštituta za javno zdravje, se pravi, in tudi ministrstva, nekje metra pa pol do dveh metrov. Se pravi, sam prostovolec pride in potem tudi odloži ta sredstva, ali so to recimo ne vem, prehrambene sestavine, ali je to recimo karkoli iz lekarne ali druge stvari. Prijavnico tisti, ki bi želeli pomagati, najdejo na spletnih straneh Celjskega rdečega križa in Facebooku Celjskega mladinskega centra. Občane pa opozarjajo še, da ne nasedajo prevarantom, ki so se v tem času pojavili pod pretvezo, da nudijo pomoč. Vsak prostovoljec ima namreč pri sebi viden brezrokavnik civilne zaščite ali rdečega križa, priponko, na kateri so njegovo ime in priimek, številka osebnega dokumenta in podpis ter žig mestne občine Celje. Jutri bo pretežno oblačno, občasno bo ponekod rahlo deževalo. Burja na Primorskem bo počasi slabela. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 5, na Primorskem okoli 8, najvišje dnevne od 5 do 13, na Primorskem do 15 stopinj Celzija. V soboto se bo razjasnilo, burja bo ponehala. Topleje bo. V nedeljo bo večinoma sončno, čez dan bo nastalo nekaj spremenljive oblačnosti, popoldne bodo možne krajevne padavine. Jak kot kaže, se nam v prihodnjih dneh vendarle obeta znova nekoliko toplejše vreme. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Prijeten preostanek večera in nasvidenje.